Živjo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo spekli planica kolač, moj poklon nostalgičnemu in retro sladoledu planica. V tem neverjetno sočnem kolaču se kot pri sladoledu skrivajo tri plasti, kakavova, jagodna in vaniljeva. Vse skupaj pa povežemo s prelivom rubi čokolade. Tole je res božansko in priporočam, da greste kar takoj zavihati rokave. Vzamemo maslo sobne temperature in ga pričnemo stepati v mešalniku. Ko rahlo posvetli, dodamo sladkor in stepamo še naprej. Vzamemo en rumenjak in tri cela jajca. Postopoma jih umešavamo k maslu. Moko, pecilni prašek in sol presejemo v skledo. Suhe sestavine in kisto smetano zdaj izmenično umešamo semle v skledo mešalnika. Suhe sestavine in kislo smetano izmenično umešamo k masi za biskvit. Osnova za biskvit je zdaj pripravljena, tole zdaj stehtamo in potem bomo razdelili na tri dele. K enemu bomo dodali liofilizirano sadje, drugemu pa kakao, tako da bomo imeli res te prav planica kolač. Biskvit razdelimo na tri enakomerne dele, najbolje, da ga kar stehtamo. K enemu dodamo presejan temni kakao in dobro zmešamo, tako da ni grudic. Drugemu delu biskvita dodamo mlete, liofilizirane jagode, lahko uporabimo tudi maline. Po želji dodamo še nekaj živilske barve. V zadnji tretjini biskvita umešamo pa vaniljo. Pripravimo pekač, tale je 12x20 cm, namaščen, obložen s papirjem za peko. Zdaj pa noter preprosto zložimo najprej kakao, potem jagodno, plast biskvita in na koncu še vaniljo. V pekač najprej dodamo temno kakavovo plast biskvita in jo enakomerno razporedimo. Čez nežno razporedimo sadno plast biskvita. In na koncu dodamo še vaniljevo plast.
končno imamo vse tri plasti, takole kot planica sestavljeno v pekaču. Tole gre zdaj v pečico, 175 stopinj Celzija, 40 do 45 minut. Kolač nekoliko ohladimo, vzamemo stopljeno rubi čokolado, ki jo razredčimo z oljem. Prelijemo jo po celotni zgornji plasti kolača. Na koncu dodamo še dekoracijo iz stopljene bele čokolade. Dober tek vam želim.